Veš, jaz nočem imeti tazga pogreba. Ja, kakšen ga pa? Jaz bom imela večerjo s 7 hodi, pa z ogromen gostov. Ja. In jaz bom plačal vse to, ne? Ja, ne. Vsi sem zavarvana. Vsi veš. Pa tudi nočem imeti te neke depresivne muske, jaz bi rada imela ta pravo musko. In sicer klasično dopoldne, jazz popoldne, zvečer pa elektronsko muziko. Pa celo filharmonijo naj ti pripeljem, ne? Ne, to mi ni všeč. A ne, filharmonijo. Ne. Pa tudi nočem imeti teh nekih duhovnikov. Veš, kaj bi jaz imela? Čarovnika. A si predstavljaš, potem bi pa čarovnik kar pričaril sveče, pa rože, pa naredil bi puf, pa bi tako golubice kar zginile. A si predstavljaš, kako bilo to lepo? Aha. Kaj pa ti? Pa jaz. Ja, kako bi ti mene prebolel, recimo? Ja, jaz bi pa najel hotelsko sobo, pa ene 2-3 prijateljce noči, pa bom celo noč. Čekaj, kaj? Varu bi me. Ja, pa sej, če si mrtva, to pol ni več varanje, no. Mislim, treba je tudi znati žalovati, ne. Moraš spraviti ven iz sebe, kar imaš, ne. Je treba ven. Pejt. Ven, ja. Ven. Pejt, no. Ne morem. Pejt. Čivl!